Ta dva prstena predstavljata vajno dolgolet. Zdaj se pa pazi, Tomas. Pardon, oprostite. Gre za življenje ali smrt. Porabi prsten, ki sem ti ga dal in me reši. Staj. Snežni plast. O, beda. Oh, Havaj. Upam samo, da ni prepozno. O, moj bog, zdaj ste že dva. Kaj se dogaja? Če ti povem na hitro. Robotnik se je vrnil. Odkril sem vir ultimativne moči. Dobiti ga moramo, ali pa bo svet pogubljen. Nekoga ste pripeljali. Vesolskega ježovca. Jaz sem kljunati ježek. Paramount Pictures predstavlja Ježek. Čas je, da se posloviš od človeštva. Dobrodošli v novi normali. To je dober trenutek, da postaneš heroj. Morda je slab trenutek, ampak v bistvu nimam načrta. Ej, neko piko imaš na... O, ne. Je kdo klical taksi? Mrzlo je. Pa prižgimo gretje. Krasno, zimski vojak. Letos. Brez strahu, meščan. Si pa resen šalapaj. Za negativni pristop sploh ne pomaga. Držati moramo skupaj. Ne glede na vse. Res si nevišč. Drži se! Neizurjen. In še nevreden. Nekaj si pozabil. Sem tudi neustavljiv. Ježek Sonic 2. Podaj se v gotovo smrt. Za nekoga z orjaškimi členki res slabo tolčeš. V kinu od 7. aprila.